Mišmaševci, lepo pozdravljeni. Zvončki in trobentice, mačice, vijolice, speti zemljo vzklijejo, zdaj pomlad je tu. Že veste, o čem se bomo pogovarjali v današnji oddaji? Tako je. Danes bomo izvedeli, kdo so znanilci pomladi, kako jih prepoznamo in še veliko drugih pomladnih zanimivosti. O vsem tem nas bo poučil gospod Dušan Klenošek, ki ga že lepo pozdravljam v studiu. Lep pozdrav tebi in Mišmaševcem. Verjetno ni naključje, da v pesmi o pomladi nastopajo prav zvončki, trobentice, mačice in vijolice. So to znanilci pomladi? Ja, večinoma so to ta prve rožice, in v bistvu po dolgi zimi si vsi želimo pomladi, toplih, višjih temperatur, čisto druga, spremeni se nam način življenja in seveda v naravi ti prvi znaki, da je res zime konec, so predvsem cvetovi in tudi popestrijo to relativno puste barve zimske, in zato v bistvu tudi te rožice vsi poznamo. Če bi sedaj rekel, naštej mi 4 rožice avgustovske, bi vsi malo čudno pogledali, ampak pri 4 spomladanskih rožicah pa vsi začnemo zvončki, trobentice. Torej, zato so tako rekoč vsi poznamo, zelo priljubljene, komaj jih čakamo, ker so znak novega obdobja. No, rekli ste, da jih lahko najdemo po zimi. Kje pa jih lahko najdemo? Ja, v bistvu te najbolj pogoste lahko najdemo več ali manj po vsej Sloveniji, tako rekoč od Primorja preko alpskih krajev ali pa nekje subpanonski svet prek Murja. Večinoma teh rožic ali pa vsaj nekatere najdemo tu in tam, pa običajno so tudi množično pojavljajo. Ni tako, da je tu in tam kakšna, ampak ko zagledaš zvončka, jih je ponovadi tisoče in seveda to je še en dodatni motiv, zakaj so nam tako všeč. No, pa če se vrneva k tem osnovnim, ki so jih že prej omenila, torej zvončki, trobentice, mačice in vijolice, kako jih prepoznamo, kakšni so njihovi cvetovi? Za zvončke ste že rekli, da jih opazimo, ker jih je veliko. Ja, ti beli pa malo zelenkasto, potem telohi, večina pozna samo tistega enega. In z belimi cvetovi spet te žive barve, na teh pustih tleh, ko enkrat sneg skopni, so to, kar nas pritegnijo. Mačice spet, ker so pač vejice primerne za uvazo, in spet žive, ponovadi tiste z rumenimi socvetji uporabljamo. Vijolice zraven še dišijo, vsaj nekatere vrste, sicer jih ne uporabljamo, ker so premajhne za uvazo, ampak mogoče jih imamo pa v lončku ali pa na vrtu, torej pa ta barvitost je tista, ki nas privablja. No, vsak si pomladi rad nabere kakšen šopek zvončkov. Prebrala pa sem, da v Londonu praznujejo celo praznik zvončkov. Torej uspevajo tudi tam? Ja, zvončki so priljubljeni tako rekoč mnogo kje, s tem, da recimo Angleži imajo pa to pomanjkljivost oziroma težavo, da zvončkov v naravi tam tako rekoč ni, imajo jih pa zelo radi. Seveda zato je to zvonček pri njih ena od rastlin, ki jo oni kupujejo in jo sadijo na vrtovih, da jih imajo za okras, ker jih v naravi ne morejo nabrati tako kot mi. Gremo na par 100 metrov od hiše, pa se že lahko vrnemo s šopkom zvončkov. In v bistvu tako zelo popularni so, da v bistvu Kraljevsko botanično društvo tam že leta in leta dolgo pripravlja ta festival zvončkov. Namreč tisti, ki jih imajo na vrtovih, potem so še posebej pozorni na tiste zvončke, ki izstopajo, so malo drugačni. Wow! Potem bi vsi imeli takšnega zvončka. In seveda vrtnarije vidijo v tem priložnost zaslužka in potem tiste zvončke, ki malce odstopa, ali imajo kako zeleno pikico, ali imajo cvetne liste malce bolj narazen, ali so malo večji, ali celo rumena pika gor. In v bistvu s temi novimi variacijami, sortami, potem vsako leto lahko služijo zelo veliko, recimo ena čebulica zvončka, se bo zdelo kar neverjetno, tudi 200 funtov lahko stane, če je malce bolj res nenavaden zvonček. In v bistvu festival, ampak v zadnji je pa denar, v bistvu so to veliki zaslužki.
Ko je zima, sicer vse miruje, tudi nekatere živali se poskrijejo. Lahko pomlad prepoznamo tudi po katerih živalih, ki pridejo spet na plan? Ja, seveda cvetovi, zvončki, trobentice in ostale mačice proizvajajo cvetni prah, nekatere od teh rastlin tudi medičino. Seveda to je pa hrana, ki jo iščejo nekatere žuželke. Seveda pa ti zvončki in trobentice rabijo nekoga, ki bo cvetove oprašil, da bomo imeli plodove in da bomo imeli zvončke in trobentice tudi naslednja leta. Torej, da se bo prišlo do oploditve, ker so žužkocvetne, porabijo žuželke. In te prve spomladanske žuželke se pojavijo hkrati s prvimi cvetovi. To so pa predvsem nekatere vrste čebel, čmrljev, pa recimo tisti ta prvi metulji. Katere cvetove pa imajo najraje? Ja, v bistvu tiste, ki iščejo nektar, nekatere žuželke so bolj prisegajo na nektar, na tekočo hrano, nekatere bolj na cvetni prah in sedaj odvisno od vrste žuželk. Ampak tako čebele, recimo, če vzamemo, obiskujejo, ker so lačne po dolgi zimi, recimo medonosna čebela. Gredo tam, kjer je veliko in recimo ena cvetoča vrba, lahko sedaj le v dnevu, ko bo recimo 15 stopinj, lep, miren, sončen dan, cvetoča vrba, imaš občutek, da če oči zapreš po tako vrbo, da v bistvu to ni drevo, ampak da je to en velik roj žuželk, ker je gor na tisoče čebel, ki ves čas brančijo, plus zraven še desetine metuljev, in je res. Ampak vrba ima od tega koristne, res, da bo nahranila celo množico lačnih žuželk, ampak bo pa oplojena, bo imela tudi lahko ogromno potem plodov. Eden od prvih znanilcev pomladi je črni teloh. Zakaj črni? Ima črne cvetove? Ja, marsikdo je potem postavil to vprašanje, ko sliši uradno ime. Večinoma vsi rečemo samo teloh. Torej, črni teloh je dobil ime po črni koreniki, medtem ko recimo Nemci pa Angleži mu dajo pa bolj ime ne po barvi, ampak po času, kdaj se pojavi. Teloh vemo, da lahko, če ni po zime snega, že sredi zime zacveti. Zato so mu tudi Angleži dali kar ime božična roža, torej Christmas rose. Nemci so ga pa povezali s snegom, tudi zaradi barve cvetov, ki je takšen kot sneg. Zato so mu dali ime snežna roža, šneroze. No, če najdemo teloh zunaj že po zimi, si ga lahko naberemo ali pa si ga celo usadimo doma? Ja, lahko si ga naberemo. Sedaj od leta 2004 ne smemo ga pa izkopati in presaditi, ali na grob, ali pa doma na skalnjak, na vrt. Namreč zvončki, ki sva jih že prej omenila, pa teloh, so pri nas nekaj vsakdanjega. In niti na kraj pameti nam ne bi prišlo, da bi te rože, cvetove zavarovali, te rastline. Leta 2004 smo pa pristopili k Evropski uniji in takrat smo mogli na vseh področjih našega življenja naše zakone prilagoditi državam, ki so bile že pred tem v Evropski skupnosti. Ker so pa zvončki pa telohi izven Slovenije blazno redki, so jih ostale države imele zavarovane, smo jih morali hočeš noče zavarovati tudi mi. Ker so pa pri nas tako pogoste, je pri nas blažji režim, mi jih še vedno lahko nabiramo, torej lahko nabereš šopek, ne smeš pa semen nabirati ali pa jih izkopavati in presaditi. Torej si v drugih državah niti šopka ne smejo nabrati? V bistvu si ga niti ne more, ker v bistvu, če greš v Nemčijo, nimaš teloha kje nabrati, kjer ne uspeva. No, kdo torej določi, katera rastlina je to? So zavarovane rastline samo tiste, ki so redke ali kako? Ja, pri nas, dokler smo naši zakoni veljali za Slovenijo, so bile pri nas zavarovane tiste, ki so res pri nas redke. Ker smo pod leta 2004 del Evropskega večje skupnosti, Evropske skupnosti, pač moramo zavarovati vse tiste vrste, ki so jih ostale članice zavarovale. Čeprav pri tem pride do določenih nesmislov. Zvonček zavarovati, črn teloh zavarovati. Smo jih desetletja nabirali, vsak je nosil šopke, ampak jih nismo nič ogrožali s tem, ker jih je toliko veliko. Ampak pač, ker smo del iste skupnosti kot Švedi, kot Nemci, Danci, moramo ravnati se po istih pravilih kot oni. No, kljub vsemu smo lahko veseli, da lahko imamo doma vsaj šopek in si z njim okrasimo dom. Privoščimo si malo glasbe, potem pa si bomo pobliže pogledali še nekaj pomladnih cvetlic.
sem sam, zlomljen priznam, nič ne boli tako, kot srce prevarano, zdaj je drugače, ljubezen igra kot dobra vila, si me začarala. Nafrišno zaljubljen, ne vidim, sem slep in svetlo prepričan, najlepši si cvet. Nafrišno zaljubljen, od tebe zadet, po oblakih spet hodim in gledam dol, dol, dol na svet. Sonce sije mi, sije vsak dan, zjutraj te objamem, vse kar imam, vse je drugače, ljubezen igra kot dobra vila, si me začarala. Nafrišno zaljubljen, ne vidim, sem slep in svetlo prepričan, najlepši si cvet. Nafrišno zaljubljen, od tebe zadet, po oblakih spet hodim in gledam dol, dol, dol. Nafrišno zaljubljen, ne vidim, sem slep in svetlo prepričan, najlepši si cvet. Nafrišno zaljubljen, od tebe zadet, po oblakih spet hodim in gledam dol, dol, dol na svet. Na, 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 na. Nafrišno zaljubljen, od tebe zadet, po oblakih spet hodim in gledam dol, dol, dol. Nafrišno zaljubljen, ne vidim, sem slep in svetlo prepričan, najlepši si cvet. Nafrišno zaljubljen, od tebe zadet, po oblakih spet hodim in gledam dol. Svet. Nafrišno zaljubljen, ne vidim, sem slep in svetlo prepričan, najlepši si cvet. Nafrišno zaljubljen, od tebe zadet, po oblakih spet hodim in gledam dol, dol, dol in gledam dol, dol, dol na svet. Smo že nazaj. V današnji oddaji se pogovarjamo o pomladi. Prej sva že govorila o zvončkih, telohu, še ena od pomladnih rož pa je navadna jarica. Kje najdemo to rožo? Ja, sam, ker prihajam z Kozjanskega, kjer sem zaposlen v Kozjanskem parku, mi je to ena od vsakdanjih rožic, ne. Če bi pod kjerkoli drugje prihajal v Sloveniji, bi bila pa to senzacija, ne. Ker v bistvu res v Sloveniji uspeva nekako samo na območju Bohorja in tam okrog in to je to. Je pa rožica, ki v bistvu celo, tam kjer raste skupaj z zvončki, celo tista, ki za nekaj ur ali pa kakšen dan prehiti tudi zvončke. Torej je res prva, zato tudi ime Jara, zgodnja, ne. In v bistvu ena ljudska pesem prav Bohor žari, ne. In res, ko se sneg poslavlja z Bohorja, takrat Bohor res zažari v zlato rumeni barvi, 100 000 jaric, ki ravno takrat v gozdu
prekrijejo lahko gozdna tla, da res izgleda kot en velik rumeno cvetoč vrt, cela pobočja. No, tudi sama te rože ne poznam. Kakšni so torej njeni cvetovi? Ja, res zlato-rumene barve, rožica je zelo majhna, stebelce, ki požene tja običajno manj kot 10 cm in na vrhu je potem en takšen rumen cvet, podoben, tako malce podoben kot zlatici oziroma kot en majhen teloh, ne, tudi nekoč, ko je bila prepoznana, sploh Jarica, švedski slavni naravoslovec, mislil, da je vrsta teloha in je dal ime enocvetni teloh. Torej danes vemo, da je to da ni teloh, je sorodnik teloha in v bistvu je tudi vrsta, ki jo marsikje ljudje radi kupijo v vrtnarijah in jo potem posadijo na senčna mesta v svojih vrtovih, da jim recimo skupaj z zvončki ali pa kakšnimi drugimi temi zgodnjimi vrstami popestri. Zgodna spomlad, zelo nezahtevna, ne rabi nobene kakšne skrbi. Zgodaj spomladi zacveti in potem, ko požene ostale rastline, trave, takrat je pa v bistvu že zgine. Jetrnik in pljučnik, še 2 pomladni roži, pa lahko najdemo v shrambi naših babic, drži? Ja, že imeni povesta, povezani sta z jetri in s pljuči, torej za te rastline smo bili ljudje že stoletja nazaj prepričani, da pripravki iz teh 2 rastlin so zdravilni za ta 2 organa. Ne. Pri pljučniku je to relativno kar drži, pri jetrniku je to bolj tako, ne, ker gre precej tudi za v bistvu vse zdravilne rastline so strupene, ne, v bistvu. In vsa zdravila so v bistvu strupi, ne, torej moraš pravo količino najti, če premalo ni učinka, če preveč je pa lahko nevarno. Pri jetrniku so na to zdravilnost ljudje mislili potem, ker naša jetra so organi iz 3 režnjev, listi jetrnika so pa tudi trodelni in so neko analogijo iskali, da naj bi bilo zdravilno. Zdaj, kakšne hude škodljivosti ni bilo, zato se je še v bistvu do danes ohranilo. Je pa tudi vrsta, ki najprej požene stebelce s cvetom, novi listi šele kasneje požene, v bistvu vse te zgodnje, tudi jarica, ne, najprej cveti, potem šele zelene listje pa liste razvije. Pa bi se lahko tudi to rožo usadili doma? Tudi jetrnik, ja, celo zelo nezahteven, taka peščena skalnata, med skalami lahko raste. Enako tudi pljučnik, ne, in potem tudi lahko še celo zimo, ker jim ohrani liste, take velike kosmate liste z belimi pegicami, so v bistvu kar dekorativni. No. Sicer imamo pa tako rekoč travnih higa res ne kosimo, tako kot trata vsakih 14 dni, nam bo pljučnik zlahka preživel in bo brez naše pretirane skrbi uspeval. Lahko pa si torej tudi doma ustvarimo domačo lekarno? Sigurno. Sama sem pri babici velikokrat videla tudi lapuh. Je tudi ta rastlina zdravilna? Ja, lapuh še ena, ki jo najdemo od Primorskega do Prekmurja, še posebej tam, kjer smo recimo nekaj zemeljska dela izvajali, torej da ni prsti, ni travne ruše in tam se kot pionirska vrsta sedaj le pojavi iz gole zeme, kratko stebelce in spet na vrhu to lepo rumeno socvetje. In šele potem, ko bodo že cvetovi semenili, nastanejo tisti kot reče, taki lampiončki, ki potem pihamo te padalca, te plodove s padalci. Šele kasneje se razvijajo listi, ne, ki so lahko precej veliki. V bistvu to je ena taka pionirska vrsta, ki je pa svet tudi zelo znana in priljubljena med zeliščarji. Še ena zdravilna rastlina s podobnim imenom pa je repuh. Ima ta lapuh in repuh samo podobni imeni ali sta tudi drugače sorodni rastlini? Ja, sta kar v bistvu družina sta isti, čeprav na prvi pogled zelo različni, že po barvi cvetov. Repuh ima zelo rad potoke, torej vodo in ga zelo pogosto ga vidimo v kakšnih potokah, rekah. Spet sedaj le najprej samo eno steblo s številnimi socvetji. Niti ga ne opazimo, ker ni take rahlo rožnate barve, ampak kasneje bo bolj opazen poleti, ko razvije svoje velike liste. V bistvu je to rastlina med slovenskimi rastlinami verjetno z največjimi listi. Včasih smo si fantiči poleti, če ti je bilo vroče, pa si prišel mimo repuha, si odtrgal en list in si ga potem lahko uporabljal kot senčnik. Pa moramo biti
tako kot pri gobah, tudi pri rastlinah pozorni na to, katere nabiramo, da ne bi nabrali kakšnih strupenih? Ja, definitivno. Za kakorkoli marsikatere spomladanske rastline mi tudi uživamo, torej niso samo kot zdravilne rastline, recimo od regrada ali pa čemaža. In se kaj hitro zgodi, recimo predvsem pri slednjem, pri čemažu, kjer ljudje nabirajo na veliko, se lahko zgodi, da se vmes najdejo nekaj listov podobnih rastlin, jesenski podlesek ali šmarnice, ki sta pa blazno strupena. In skoraj vsako leto žal se zgodi, da kakšen navdušen privrženec uživanja čemaža podleže zastrupitvi z podleskom ali pa šmarnico. Treba je biti previden. Pomladne rastline pa najdemo tudi v slovenskih pregovorih. Eden zelo znan je drag kot žafran. Ali to pomeni, da je žafran drag? Ja, žafran se uporablja kot začimba in sicer samo pestiči, prašniki teh cvetov. Zdaj si pa predstavljate, mišmašovci, koliko cvetov je treba obiskati in odstraniti prašnike, in jih potem posušiti, da dobiš recimo kilogram te začimbe. Ogromno. Seveda posledično je ta začimba zelo, zelo draga. Je pa seveda žafran tudi sicer čisto, ker prekrije taka vlažna travnike, lahko tako rekoč 100%, ta vijoličasta barva, vmes pa nekateri primerki, ki so beli barvi in v bistvu kraji, kjer je tega veliko, privabljajo potem ne samo domačine, recimo Velika planina je zelo znana potem, ko na Veliki planini žafrani zacvetijo, to so tiste livade, pašniki, med stanemi tam gor, povsem vijoličast in takrat se zbira ogromno ljudi na Veliki planini, izključno zato, da gredo gledati in občudovati in fotografirati ta cvetoči žafran. Pa obstaja kakšna rastlina, ki je zelo podobna žafranu in bi bila nevarnost, da bi ju zamenjali? Ja, sicer podlesek je precej podoben, se nekateri tudi zamenjujejo, ampak naš žafran pa naš podlesek, žafran naš je spomladanski, podlesek je pa jesenski. Ampak če gremo pa kakšen drug konec sveta, so pa lahko tudi žafrani jesenski pa podleski spomladanski, tako da pri nas smo sigurni, da ne bomo zamenjali, medtem ko pa kje drugje zna priti pa do zmešnjave. Smo že kje v Dalmaciji smo lahko, imaš tudi jesenski žafran, pa spomladanske podleske, kaj je zdaj, je podlesek ali žafran. Če nimaš izkušenj, potem je boljše samo opazovati skozi objektiv fotoaparata. Pomladi cvetijo tudi vetrocvetke. Katere rastline so to in kaj je za njih značilno? Ja, običajno so to rastline, katerih cvetov sploh ne opazimo, ker ne rabijo barv in oblik, s katerim privabijo žuželka, ker oprašitev izvede veter, opazimo jih pa mnogi ljudje potem, ker imamo zaradi njihovega cvetenja težave, namreč alergije, ker marsikdo, čedalje več ljudi alergenih na prah, cvetni prah, leske, jelše in podobnih teh spomladanskih, potem tudi iglavcev, teh vetrocvetk in seveda en leskov grm in tega je ogromno, če gremo sedaj za potoke, marsikje jelše cvetijo in cel kup teh topoli, vetrocvetk bo sedaj le cvetelo, potem še iglavci in greš recimo na Pokljuko ali pa na Pohorje, ko bo smreka cvetela, to je kakšen miren dan, je kar ozračje megleno, tla so prekrita z milimetrom cvetnega prahu in tisti reveži, ki smo na to občutljivi, takrat v bistvu bežimo notri in takrat smo rabili maske že pred covidnimi časi, da si sploh lahko preživel v tem času, ko te vetrocvetke cvetijo. No, vsekakor nobena alergija ni prijetna, takšna, ki jo dobiš ob pomladi, pa verjamem, da... Seveda ne, ker ti bi rad užival v teh lepih prizorih, v bistvu te pa potem alergija pri tem zelo omejuje. Predlagam, da si vzamemo kratek glasbeni predah, potem pa se bomo poučili še o žuželkah, ki prav tako naznanjajo prihod pomladi. Zagledala, ko stopil si skozi vrata, kako svetlo še tvoja senca se blešči. Ne
Veš, kaj vse bi delala, da prišla bi do tebe. Da se stopila bi med tvojimi dlami. Lahko bi te čakala, raje ne bi. Raje bi te sama vzela k sebi. Že 1000-krat poljubila sem te v svoji glavi. Samo v realnosti me pamet prehiti. Zakaj se mi vrti, ko ležim, mislim, da sem bolna. Manjka mi to objem, ko zaspim, nepopolna. Ti imaš te neki, manjkajoči košček moje odeje. Neki, že ne se kva, peli me gor do neba. Neki, tvoj pogled me brez dotika ogreje. Neki, da cel dan se mi smeje. Umikala, napadlo si zasede. Ta tvoj nasmeh še kar ga vidim pred očmi. Sama sem se spotikala čez pametne besede. Da nisi moj tip, da ni pravi čas, da všeč mi je le tvoj obraz. Lahko bi te čakala, a raje ne bi. Raje bi te sama vzela k sebi. Že 1000-krat poljubila sem te v svoji glavi. Samo v realnosti ne vem, kaj narediti. Zakaj se mi vrti, ko ležim, mislim, da sem bolna. Manjka mi tvoj objem, ko zaspim, nepopolna. Ti imaš te neki, manjkajoči košček moje odeje. Neki, že ne se kva, peli me gor do neba. Neki, tvoj pogled me brez dotika ogreje. Cel dan se mi smeje, ko z venkami besed zapojem. Šubadubadibadubapa, v kavi enerica pleša. Imam tvoj pogled, srce gre. Ko skušam te ujet, ti rečem. V današnji oddaji z gospodom Dušanom Klenovškom spoznavamo pomlad in njene lepe skrivnosti. Spoznali smo že nekaj pomladnih cvetlic, s prvimi cvetovi pa pridajo tudi prve žuželke. Katere so tiste prve, ki nas obiščejo? Že prej ste nekaj omenjali. Ja, verjetno tisto, kar opazimo zraven prvih zvončkov trobentic, so prvi metulji, ker v bistvu so tako velike žuželke, da jih zlahka opazimo prej kot kakšno majhno čebelico. In potem še barve, in v bistvu tisti ta rumeni metulj, ki ga, razen če na trobenticah, tam ga malo težje opazimo, ker se barvno zlije, ampak ravno tako kot nam srce zaigra, ko zagledamo zvončke telohe, saj enako radost občutimo tudi, ko zagledamo te prve metuljčke, ker to je pa še en hujši znak, sedaj pa je pomlad res tu. Gre pa to za vrste metuljev, oziroma če najprej razjasnimo, vsi pa rečejo, sem videl metuljčka cekinčka, mogoče se že spomnimo še iz vrtca, ker smo kako slikanico gledali, pa je pisala pesmica Metuljček, cekinček, ti potepinček, pa je bil zraven narisan ta rumen. Ampak v bistvu ta rumen metuljček sploh ni metuljček, cekinček je citronček. Ne obstaja pa cekinček, ki pa je drugačne barve. Kdaj pomladi pa pokukajo metulji na planje? To tudi odvisno od zime? Ja, podobno kot pri rastlinah. Tudi metulji, tile spomladanskih, prvo vidimo citronček, potem dnevni pavlinček Admiral, pa beli C pri nas, pri večini Slovenije, to so prvi 4. To so vrste, ki smo jih še nazadnje gledali tudi v oktobra ali pa septembra.
In potem večina metuljev v jeseni propade, odraslih pogine. Ti metulji pa se zvlečejo kam na kako špranjo, kak suh prostor, tudi kakšno klet na podstrešje lahko pridejo in prezimijo kot odrasli. In seveda, čim zaznajo, da so zunaj temperature par dni nad 0 stopinjami, oni vedo, če so take temperature, so tudi zvončki, trobentice zacveteli, to pa pomeni hrana. In seveda, če je primerna dnevna temperatura, nekaj recimo blizu 10 stopinjam, potem prekinijo to zimsko spanje, priletijo ven in seveda si prvoščijo prvi zajtrk ali pa kosilo po recimo 3-4 mesecih. Torej, nekateri preživijo kot odrasli zimo, kaj pa ostali? Vsi ostali metulji, ki bomo pa kasneje videvali, pa zimo preživijo v obliki jajčec ali pa mogoče bub, večinoma pa jajčeca. In v bistvu se morajo potem razviti, ko šele rastline zrastejo, iz jajčec se zležejo gosenice, ti papcajo običajno liste rastlin in se morajo potem še preobraziti, zato je pestrost metuljev potem, ko bodo rastline se pošteno razrastle, zacvetele, veliko večja. Ampak v bistvu tile metulji, citrončki bodo potem kmalu zginili, konec aprila jih ne bo več, potem se pa poleti opet pojavijo. Niso šli še enkrat spat, ampak takrat pač so ti zaključili svoje življenje. Tisti citrončki, ki jih pa malo kasneje vidimo, so pa njihovi otroci, torej naslednja generacija, ki bodo živeli do jeseni, prezimili in spet naslednjo pomlad nas razveselili. Kaj pa kakšni drugi metulji poleg citrončka, ki so zelo značilni za našo pomlad? Ja, takšen rjavkast metuljček je malo manjši, je beli C. To pa zato, če boste ga kdaj opazovali, ko pristane na tleh, na spodnji stran kril, je rjava krila in vmes en tak vzorec bele barve v obliki črke C, zato je dobil ime beli C. Potem je pa to dnevni pavlinček, ki ima na krilih velike lažne oči, ga je zlahka prepoznati, in pa admiral, ki je pretežno take črne, živo rdeče barve. Torej tudi tega metulja zlahka prepoznamo in to so ti 4 metulje, ki nas sedaj že februarja, recimo na Primorskem se je že zgodilo, da 1. januarja tisti, ki se spoznamo na metulje, potem tekmujemo, kdo bo najprej videl, kje v Sloveniji bomo prvič videli določeno vrsto metulja. In ravno lansko leto se mi zdi, da pač kolegi, ki so z Primorske, so šli v dolino Dragonje in 1. januar pa so že gledali metulje nekatere, ker je bila tudi blaga zima. Torej, ti metulji bodo sedaj prvi, s tem, ko bo pač dalje več cvetlič, tudi ko bodo zelnate vrste odgnale, potem bo pač dalje več metuljev. No, vsekakor pa metuljev na travnikih ne smemo loviti, kaj ne? Ja, pametno ni, že tako imajo težave, pa se potem zopet ohladi. Čeprav tudi pri metuljih velja kot pri rožicah, pri rastlinah, nekateri so zavarovani. Tile 4, ki smo jih doslej omenjali, niso zavarovani. Zdaj, da bi jih lovil, jaz se raje opazujem ali jih pa fotografirajmo. Seveda tisti pa, ki imajo zbirke metuljev, tisti tu pa tam tudi kakšnega ulovijo, da ga imajo za zbirko, da bi ga pa ulovil samo zato, da bi ga imel v rokah. Metulj je zelo nežno bitjece in če ga boš ti prijemal z rokami, je velika verjetnost, da ga poškoduješ. In zaradi tvoje radovednosti, da bi bil metulj poškodovan, pa ne bi mogel leteti, torej bi žalostno propadal, je pa ni ravno etično dejanje. No, metulji sicer nastanejo iz gosenice. Kdaj se zabubijo? Ko gosenica enkrat dovolj zrasta, gosenice praviloma jedo običajno liste določenih vrst rastlin in ko zrastejo na standardno velikost za tisto vrsto metulja, se potem zabubijo, lahko v zemlji ali pa na kakšni rastlini, pod kakšnim listom, na steblu. In seveda v bubi se zgodi nekaj, kar človek nikoli verjetno ne bo znal narediti, da se v bistvu to celotno telo gosenice totalno prerazgradi, nekaj čisto novega nastane. Nastane v tisti bubi noter metulj z zloženimi krili in potem, ko je ta preobrazba končana in ko metulj v bubi začuti, da je pravi dan, takrat pride ven iz bube, razvije krila, načrpa v krila tekočino, da se razprejo, da se posušijo in potem naredi prvi polet. To je pa lahko
včasih mora pa tudi počakati, ne? Če recimo metulj zazna, če bo slabo vreme, ne? Pa ne posluša radio, niti ne preveri po nadlančniku. Ne? Torej, čutijo v bubi, vedo, ali recimo, če se bližajo slabo vreme, raj počakajo v bubi, kot pa da bi šli ven, kjer bi morali zaradi slabega vremena nekje vedriti in ne bi prišli do hrane. Ne? V bubi pa lahko počaka tudi še kakšen mesec, če je treba. Ne? Torej, to ni odvisno od letnega časa? Ne, v bistvu bube, v bubi znotraj osebek ve, kakšno je vreme trenutno in pozna tudi kar dolgo vremensko napoved. In če ve, če on zdaj ven pride, da bo slabo, da ni hrane, recimo, da je huda suša, ali pa da je slabo vreme, pa nizke temperature, potem on še počaka na boljše čase v bubi. Ne bo zaradi tega, če bo 14 dni, pa tudi en mesec dlje časa v bubi, ne bo zaradi tega od lakote propadel. Pa so tudi gosenice različnih vrst in potem iz različnih vrst gosenic nastanejo različne vrste metuljev? Ja, seveda, ker v bistvu tisti, ki se malo bolj spoznamo na metulja, moraš prepoznati tudi gosenice, kaj bo, ne? Ker nekateri potem, včasih kakšen ljubitelj metuljev, ne, tudi vzame gosenice z naravenih, potem v svojem terariju, seveda moraš imeti zraven pravo rastlino, ne? Ker vsake gosenice so pa zelo zbirčne, ne, tako kot bolj kot najbolj zbirčni mišmašovci, ne, ker v bistvu nekatere gosenice jedo samo liste ene rastline. Ne. In ti lahko daš noter 15 vrst rastlin, če ni vmes tiste ta prave, ta gosenica bo od lakote poginila, ne, ker ni njene hrane. Torej. In potem lahko opazujete, kako bo ta gosenica rasla, kako se zabubla in na koncu dobite tudi. Če vas zanima, kater metulj bo iz tega, ne da brskate po knjigah, ga lahko sami naredite preizkus. Ne. No, pomladi pa pridajo na plan tudi čmrlji in čebele. Kje pa oni preživijo zimo? Pri čmrljih, pri nas jih imamo 35 vrst, prezimi samo ona, torej matica, kraljica. In če sedaj zgodaj spomladi mišmašovce vidite letečega čmrla, potem je to samica. Samcev ni. Sedaj je ona sama, pripravila bo eno majhno gnezdece nekje v tleh, večinoma v tleh, in bo zlegla 6 jajčk, 6 ličink, za katere bo sama skrbela, in bo iz teh 6 ličink prvih 6 delavcev, potem bo lahko ona ostala v gnezdu in bo začeli izlegati jajčeca, bojo delavci skrbeli za hranjenje in urejanje, takrat potem samice ne vidimo več, ampak to bo že potem poletje. Ne. Torej sedaj vidimo samo samice, potem domače medonosne čebele, te so preživele zimo kot cela družina. Ne. V bistvu sedaj, ko je kak lep sončen dan, to lahko se vsuje na tisoče čebelic. Ne. In so zelo vesele, če je tam potem veliko žafranov, zvončkov ali pa trobentic, ali pa leska, ali pa vrbove mačice. Medtem kot druge vrste čebel, tako imenovane samotarske čebele, so pa spet samčki pa samičke, ampak precej jih ni toliko kot medonosnih čebel. Ne. No, vsekakor pa se čmrljev in čebel ni potrebno bati. Ne, čmrlji sploh, čeprav izgledajo veliki, ne, pa še bolj nevarni, ne, v bistvu so izredno miroljubni, ne pikajo. Tako imenovane divje čebele sploh niso nič divje, ne, ker tudi ne pikajo. Ne. Torej, edina, ki nas lahko piči, pa se pri tem njeno življenje slabše konča kot naša, ne, je pa ta naša medonosna čebela, ki se običajno piči samo res, kadar je ogrožena, ne? Čeprav se včasih že tudi zgodilo, je samo mimo priletela, pa se ji je zazdelo, da je ogroženo, pa nas piči. Ne? Ampak to zmoto potem tudi ona plača, ker ne more izdreti žela, ne? Se odtrga del črevesja, tudi ona potem žalostno konča. Ne? V glavnem pa se obnašajo do nas, tako kot se mi do njih. Seveda, če smo mi do njih miroljubni, če se jim ne približujemo, če jih ne lovimo, potem bodo tudi čebele opravljale tisto, kar si one želijo, to pa je opraševali oziroma one nabirajo, nehote pri tem pa oprašujejo. Najlepša hvala za današnji obisk v studiu in vse zanimive informacije, ki ste jih delili z nami. Lep pozdrav. Mišmašovci, danes smo izvedeli zelo veliko zanimivih stvari o pomladi. Moram povedati, da sem sama že letos videla zvončke, zato tudi vam predlagam, da si kakšen popoldan vzamete čas in se odpravite na sprehod v naravo. Imejte se lepo in se nam znova pridružite prihodnji petek.